Tole je najnovejša zadevca strani Huawei-ja. Dajmo si pogledati, a je ta telefon dober, a je vreden nakupa, pa kaj je novega. Če začnemo kar z izgledom telefona, prva stvar, ki jo boste opazili, je tale neverjetna barva. Tale telefon je v barvi somraka, prav tako pa imate telefon na voljo tudi v modri in pa črni barvi. Se pravi, Huawei je letos eksperimentiral z neko novo tehnologijo. V glavnem, v modri in pa pri črni barvi dobite zadnji teksturo, ki preprečuje nastajanje madežev, prstnih odtisov na zadnji strani telefona. Na zadnji strani imate prav tako tole trojno kamero, ki dela nore slike. Flash, najbolj mi je všeč tukaj tale oblika kamere. Na zgornji strani telefona ni ničesar, na levi strani telefona prav tako ni ničesar, na desni strani imate tale obarvan power button, lepo zgleda. Nad tem power buttonom pa imate še tipke za nadzor glasnosti. Na spodnji strani telefona je pa tale Nano SD kartica, ki je novost pri Mate 20 Pro, sprav reže z nano SIM kartico in pa USB-C port. Kot sem prej omenil, tukaj pri izgledu je tale barva res fenomenalna. Tale Mate 20 Pro je prvi v Sloveniji v tej barvi in zgleda res izjemno. Vsi, ki so videli tale telefon, ki so videli, da ga uporabljam, so takoj vprašali, kjer je to telefon, kjer je to barva, kako lahko to dobim, kje lahko to dobim. Folku je res tale barva izredno všeč in tudi jaz sem prav navdušen na to barvo. Kamera. Kamera je pri tem telefonu res fenomenalna. Prvo kot prvo, telefon ima 3 različne kamere. Ima primarno 40 megapikslov, sekundarno 20 megapikslov in pa še tretjo 8 megapikslov. Najbolj mi je všeč, da ta telefon podpira umetno inteligenco. V bistvu, kamera je nekako nadgrajena z umetno inteligenco. Kako to deluje? Se pravi, naprimer, da si zunaj, da slikaš naravo, zelenje, karkoli. Z uporabo umetne inteligence bo ta telefon nekako nadgradil fotografije, se pravi, barve bojo še lepše, nekako detajli bojo bolj prisotni. Telefon bo sam prilagodil in ugotovil, kaj mora izpostaviti, da bo fotografija še lepša. Na začetku videa sem omenil ekran. Po mojem mnenju je tale ekran res fenomenalen. Zakaj? Prvo kot prvo, tale ekran je OLED ekran. To pomeni, da so barve izredno žive, izredno vibrantne. Ko gledaš tale ekran, barve kar skočijo ven. 2K rezolucija, 538 ppi, tele cifre praktično samo pomenijo, da je ekran zelo, zelo dober. Po diagonali je pa skoraj 6,4 palični. Na vrhu, kot sem omenil, je tudi noč. V nastavitvah lahko tole skrijete, se pravi, naprimer, da nočete imeti noča oziroma da ne marate prostora na vrhu, lahko to skrijete, se pravi, je praktično neopazen. Opcija, da lahko to zbereš, mi je izredno všeč, da nisi nekako prisiljen uporabljati pa gledati tega noča. Če me pa vprašaš, kaj je moja najljubša stvar pri tem telefonu, pa z lahkoto rečem baterija. Baterija je 4200 mAh. Mislim, da je trenutno neko povprečje v velikosti baterij po ostalih telefonih približno 3000 mAh, tako da že glede tega lahko sklepamo, da bo tale telefon imel fenomenalno baterijo, kar je res. Se pravi, jaz vstajam zjutraj približno ob 5:30, takrat se začne moj dan. Dan pa nekje zaključim ob 10:00. Ob koncu dneva imam vedno vsaj 35% baterije. Čez dan skoraj non-stop uporabljam telefon, imam prižgane podatke, uporabljam Instagram, Snapchat, Facebook, socialna omrežja, težke aplikacije, ampak tega telefona nikakor ne morem sprazniti. V primeru, da te prata tole sprazniti, imaš pa na srečo 40-vatni polnilc, ki ti bo omogočil tole stvar oziroma tole zver napolniti do 70% v samo 30 minutah. 70% ti bo pa z lahkoto zdržal vsaj še do konca dneva. Tako da tole, glede baterije, res sem navdušen, res sem vesel. Po mojem mnenju je baterija ena izmed najbolj pomembnih lastnosti, ki jih moramo gledati, ko kupujemo telefon. Če bi me vprašal, katera je moja najljubša funkcija pri Mate 20 Pro,
ne bi mogel odgovoriti. Ta telefon ima toliko enih funkcij, ki po moje po enem tednu nisem še vseh preizkusil. Če jih nekaj omenjam, prvo kot prvo, smart screenshot, scroll shot, se pravi z členkom lahko potrkaš po ekranu in bo naredil screenshot, high vision, umetna inteligenca pri fotografiranju, še in še. Po mojem mnenju, ena izmed najboljših novih funkcij, ki je na voljo sam na Mate 20 Pro, je obratno brezžično polnjenje. Kaj to pomeni? Se pravi, nekdo ima telefon, ki podpira brezžično polnjenje seveda in nima več baterije. Ti greš lahko v nastavitve v Mate 20 Pro, položiš telefon na mizo, položiš drug telefon na Mate 20 Pro, pa bo ta telefon začel polniti ta drug telefon. To je noro, tega še nikoli nisem videl in je res nekaj posebenega, tako bom rekel. Prav tako 3D Face Unlock, res super stvar, telefon samo v roke primem, pa se mi že odklene, pa da ne pozabim seveda vodoodporanje, pa seveda tudi fingerprint sensor, čitalec prstnih odtisov v ekranu. Ni v telefonu, vgrajen je pod ekranom. Noro. Mate 20 Pro pride z najnovejšim Androidom, Android 9.0, Android Pie. Android 9.0 predstavi neke nove funkcije upravljanja telefona, to pomeni, se pravi gestures, kar pa pomeni, da ti samo s drsanjem po ekranu upravljaš telefon. Ni več gumbov, praktično je samo še ekran, upravlja se na način kot pri najnovejših iPhonih. Meni osebno je izredno všeč, še bolj mi je pa všeč, da v nastavitvah Huawei ponudi opcijo, da izbiraš ali upravljanje preko navadnih gumbov, se pravi, imaš še vedno to opcijo, nekako spet nisi prisiljen uporabljati gestures, ali pa uporabljaš upravljanje s drsanjem po ekranu. Karkoli ti je bolj všeč, za tisto se odločiš in tisto uporabljaš. Jaz osebno nisem nek velik gamer, ne igram veliko igrc na telefonih, ampak imam rad, da je moj telefon hiter, odziven, pa da mi nikoli ne zašteka. Za Mate 20 Pro lahko z lahkoto rečem, da je izredno hiter, ne zašteka in da je seveda odziven. Mislim, da je to vse zaradi novega Kirin 980 čipa, ki ga najdete v tem telefonu. Kirin 980 je prvi Huawei čip osnovan na 10 nanometrski tehnologiji, to pomeni, da je telefon izredno hiter, izredno odziven. Poleg tega ima pa telefon tudi 6 GB RAM, kar pomeni, da lahko hkrati uporabljate tudi, 5-6 izredno zahtevnih aplikacij, pa telefon ne bo imel nobenega problema. Glede igrice pa takole, jaz sem igral mesi 2-3 igrice, ki so izredno zahtevne, telefon mi ni nikoli zaštekal, izkušnja je bila izredno dobra, to je zaradi izredno hudega ekrana, OLED, in pa tudi zaradi zvočnikov. Mogoče se vprašaš, zakaj zaradi zvočnikov. Tukaj je Huawei naredil nekaj izredno zanimivega. Huawei in pa Dolby Atmos sta skupaj naredila izredno dobro tehnologijo, ki je v bistvu še ena funkcija dodana na Mate 20 Pro. V nastavitvah lahko vklopiš funkcijo Dolby Atmos zvočni sistem, ki bo nekako prilagodil zvok oziroma zvočne nastavitve odvisno od tistega, kar trenutno delaš. Se pravi, če poslušaš glasbo, ki ima veliko basa, bo zvočniki v telefonu proizvedli več basa. Če boš poslušal kakšen podcast oziroma igrice, se bojo zvočne nastavitve prilagodile temu. Skratka, telefon se sproti prilagaja tistemu, kar delaš, in zato mislim, da so zvočniki res nekaj posebenega. Že sami po sebi so izredno glasni, ampak s tem je Huawei naredil po mojem mnenju še en korak višje. Po enem tednu testiranja tega telefona lahko pohvalim kamero, dizajn in seveda barvo, ekran, zvočnike, pa seveda vse tiste hude funkcije. Tako da, če imaš rad hudo kamero, izredno hiter telefon, baterijo, ki je v bistvu ne moreš sprazniti v enem dnevu, še in še funkcij, ter vse ostalo, kar sem tudi prej omenil, je ta telefon definitivno vreden nakupa. Rad bi se zahvalil tudi Huaweiu Slovenija, ker so mi omogočili test tega telefona, še preden je bil javno dostopen, še posebej v tej nori barvi. Če vas zanima še kaj, mi prosim javite v komentarje, pa upam, da se vidimo v naslednjem videu.